za osvoboditev. Velik si Gospod, Bog si in Oče. Prosim te po priprošnji in pomoči nad angelov, Mihajela, Rafaela in Gabriela, da bi bil jaz te moji bratje in sestre osvobojeni hudega, vsake notranje stiske, žalosti in hudih nagnjen, reši nas, o Gospod, vsakega sovraštva, nečistosti in zavisti, reši nas, o Gospod, vsake misli ljubosumja, jeze in smrti, reši nas, o Gospod, vsake misli na samomor ali splav, reši nas, o Gospod, vsake oblike sprevržene spolnosti, reši nas, o Gospod, vsake oblike družinskih sporov in slabega prijateljstva, reši nas, o Gospod, vseh vrst zlega vpliva, čaranja in vsakega okultnega zla, reši nas, o Gospod. Molimo, Gospod, ki si rekel, svoj mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Daj nam, da bomo po priprošnji blažene Device Marije rešeni vsakega prekletstva in bomo vedno deležni tvojega miru po Kristusu, našem Gospodu. Amen.